Na njem so med drugim nastopili legendarni skupini Tabu in Bigfoot Mama ter zasedba Murphy. Benem parkrat sem že tle, koliko dude se dogaja, kjerkoli se dogaja v Sloveniji, sploh pa tak festival kot Črnfest, se dogaja 3 tedne, mislim, ne. Je tu nekaj ful dobrega za sceno lokalno in slovensko, se mi zdi, da tudi pridajo iz drugje ljudje, tudi vem, iz Ljubljane in iz mnoga mesta itak, tako da se pol nabere v teh 3 tednih ful ene kulture pa ful enih ljudi. Mlada ekipa organizatorjev, Klub belokranjskih študentov, Mladinski center Bit in Mladinski kulturni klub Bele krajine, vsako leto za span in zapuščen grajski atri spremenijo odlično prizorišče, polno dobre glasbe, smeha in festivalskega ambijenta. Nekako ga je Črnomelj že vzel za svojega in s tem vsako leto ljudje vse več povprašujejo potem, kakšen bo program, kakšno bo dogajanje. In s tem, ko se veča zanimanje za festival v lokalnem okolju, se sigurno širi njegov glas tudi širše in tako privabljamo ljudi iz drugih koncev Slovenije. Dobro za vse, tudi pol pomeni tudi eno tako veliko ekipo, ki res dela za vsak segment in da pokrijemo tudi ta najmlajši z otroškimi predstavami, kulturnimi dogodki in pa seveda koncerti, ki so nekako bili temelj Črnfesta in potem iz njim tudi rasel. Tako da ja, veliko dela in vsega, ampak na koncu je res dobro za vse. Pred 5 leti so se organizatorji odločili, da zaprejo mestno jedro in koncerte izpeljajo na Trgu Svobode. Nekako probamo tudi potem noter vnesti šport in neke otroške delavnice, da mesto malo zaživi, da ga vidimo tudi iz drugačne oči kot samo iz avta, ko se vozimo skozi. In tako da probamo malo kulture vnesti v Črnomelj in se znebiti tistega starega oziroma takega malo mešanskega reka, da se nikjer nič ne dogaja, ker se polno dogaja sploh v mesecu avgustu tukaj.